8. marec je praznik za ženske. Praznujemo ga zaradi tega, ker so tisti dan so se ženske upirale, zato ker niso imeli enakih pravic kot moški. Bile so samo doma, samo moški so delali. Niso smeli niti na uradu dela. Učitelji so bili samo moški. Na volitvah so pač bili samo moški, ženske niso smeli iti. V teh časih so dobili svoje pravice in so enakopravne moški. V šoli se ne opazi, ali če si fant ali si ženska. Danes se mi vplivne ženske zdijo Tina Maze, Ilka Štuhec, Angela Merkel. Moja mama, ki skrbi za me. Se mi zdi pomembno, da so se izborili politice, ker če jaz ne bi hodila v šolo, pač to bi mi bilo drugače všeč, ampak še vedno ne bi bilo pravno.